Na, kar štempaj ti jadrat, ko jamraš. Robček ven. Posneti, veš? Posneto je to. Lepo za hitr šilo, to lepo za hitr. Dovne žogice je bila rumena, vidiš, to je tam. Pa pa če bi na servo še propeler dal, pa bilo že narejeno. Propeler sem pa tudi študiral, da sem gor nekam na vrh. Kom nazaj tle. Daj kimi. Aleš, jaz videl, kaj ste ono navajal? Jaz sem, da sem ono spet nazaj navadil. Peter, še zmer nimaš lipo to v nogo. Thank you.
tu je lahko bilo. Mislim, da se zalečem drugo. Prvi krok se radi. Prvi krok se radi. Ja do njega. Mislim, kontra hoda, da zgleda, da gre te hitreje, veš.
se ne sam zdi, ali onda boja vedno bolj udaljena. Виши, позволяйте. Boš kar sam? Sam da je izpod čoška dobil. Ne, ne, obrnu si jo, jav, jav.